Trije najlepši člani ekipe The Showa smo se preizkusili v početju, ki je te dni na TV-ju zelo popularno. Preobrazba. Zdaj, ker sta pač dva najlepša člana ekipe odpovedala, smo poklicali Rankota pa Bricla, dobili smo manekenke, zraven še čopiče, barvice, maskare, kupenih stvari, ki ne vemo, zakaj se uporabljajo. In zdaj me zanima, ste kdaj probali moški namazati žensko, tako ste kdaj probali našminkati, ne? Mi smo to prvič počeli, kdo je bil boljši vizažist, si pogledajte zdaj. Ok, fantje, danes ste predstavljeni pred ful pomembno nalogo. Imamo en hud fotoshooting, pripravila sem vam tri hude bebe. Boš imel čas 15 minut, da ni več zrihtaš od glave do pet. In začel boš z obrazom, tukaj imaš podlago, ja. Senčke za oči, senčke za oči. Pudre, bi lahko uporabil malo trepalnice. In najbolj pomembno je, da ji poudariš usta. No, upam, da bo na koncu tako lepa, kot si ti. 15 minut imaš. Kaj, kar začnemo? 3, 4, zdaj. Usta, da je skrb. Kva je meni vročen? To, kva je naredil? Ti sem povedal, če te dobro misli, mislim, maža. Ja sem bil prejšnjim v življenju gej, sigurno. Oh my god. Oprost. To sem je 6,5, ja. 6,5? Ja. To ni niti za 3. Od 1 do 10, no pa se ti ocen. Ok. 7. 4! Ja, 7, no. Bomo videl vaše modele. On ima srečo, kaj dobil s lepo manekenko. Trepalnice so običajno na oči. Vem, da so običajno, ampak ne jih jez, prosim. Taka, jaz ne vem, če ona upa jeti v klet, po krompir. Mislim, dosti seksi to zgledanje. Pa ti pripravljaš za kakšno tekmo. Bravo, bravo. Wow, neverjetno, dajmo zaploskat. Še 2 minuti in 15 sekund. Moja zaploska. A jaz mislim, da si zaslužil še eno osmico, ne? Hvala. Kaj? Boljšo oceno, kot moja. Kaj novega? Ocena. Tako dam 57. Ampak je kreativnost? Kreativno je. In ocena? Tako da pa bi bilo 10 za fotoshoot. Ja, glej. To je katastrofa. To sto kaj on, Denis Avdić, pa je dobil 10. Wow. To je kar nekaj. Ok, Tadej, ti si zadnji. Mislim, da to predstavlja neko prednost, ne? Absolutno. Ker le kako uživa. V bistvu je padal tran zdaj. Tako super si videti, veš. Zgledaš, kada si bila v jami zaprta zadnjih 15 let. To je ognjevita princesa. Zdaj, jaz osebno bi ti dala oceno 11. Joj, korupcija! Korruptivnost ti dam tako recimo 13. To! Kaj pa tista druga ocena? Nič cela, pa mogoče še malo. Ok, fantje, odlično ste se borili. Da povem še končne rezultate. Denis 8, bravo, bravo, odlično. Bravo. Ranko 6,5. E, edina si, ki se lahko stika za plakat. In zmagovalec, absolutni. Tadej, bravo, 9 točk. To! Bravo. Poglej, a si zdaj srečna? Best. Okay.